V rebalansu pa mi pričakujemo predvsem, da se bo odgovorilo na vprašanje, kako misli župan zagotoviti mesta za otroke v vrtcih 1. septembra, tako kot je na tiskovni konferenci vehementno povedal, da to bomo vse rešili, če seveda teh mest ni sposoben najdeti maja. Drugič pričakujemo odgovor na vprašanje, zakaj je bilo v letošnjem letu potrebno dvigati prispevek za nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča in to krepko čez tiste procente, ki so se navajali v povprečju. Če pogledate povprečno položnico, ki ste jo dobili na dom, obveznost plačila pa pade zdaj v poletne mesece in pa v september, je ta vrednost za tiste, ki so najbolj obremenjeni, skoraj 20% višja. To se pravi, ob neporabljenih sredstvih lanskega leta in nerealnem planiranju imamo vendarle pričakovan spet presežek v proračunu v letošnjem letu, po sredstvu enostavno ne bo mogoče porabiti, ker ni dovolj projektov, na katerih bi se te stvari porabile. Pričakujemo, da se bo odzval tudi na zelo čudne razmere v zdravstvu v Ljubljani. Mi vemo, da primarno zdravstvo je podhranjeno na celi črti, da se pripravlja reorganizacija, pri čemer pa seveda župan posliši za družbene dejavnosti, začne gledati navzgor in čaka, da se bo zgodilo nekaj. Pa še čist ne vemo kaj, ampak nekje pričakuje dotacija vlade in vsega drugega, kot da pravzaprav je mestni proračun sestavljen iz dveh malh, eno, ki ga zagotavlja vlada, pa ga je v zdajšnjem proračunu zagotavljala 100% tisto, kar je bilo predvideno, in pa tisto, kar je njegovo, s tistem pa seveda se nihče ne sme ukvarjati. Tudi v mestnem svetu sem prepričan, da bo dr. Vomišček povedal, kako pravzaprav, in tisti, ki spremljate, se je vidite, da vsaki podvomi v županovo verodostojnost je avtomatsko postavljen kot največji bandit. Tako da mi v rebalansu pričakujemo predvsem odgovore na vprašanje, kaj bo v Ljubljani z družbenimi dejavnostmi. Kje so tisti prihranki, ki so prišli na osnovi združevanja zavodov, kje se to zdaj vidi in na kakšen način bomo družbene dejavnosti spravili do tega, da bo naslednji župan lahko nadaljeval z nekim razvojem, ne pa da se bomo pogovarjali zgolj o preživetju.